Mitja Okorn, dobrodošel v studiu Pop TV-a. Pred nami je tvoj četrti celovečerec in sicer hollywoodski debi, naslov Leto življenja. Pa me zanima najprej, kdo je tebe našel? Hollywood tebe ali ti Hollywood? In kako ti je uspelo? Na Poljskem sem naredil pisma svetemu Nikolaju in Planet samskih. In moja agentka Poljska je dala moj zdajšnji menedžer, ki te dva filma in nej so bili všeč in ona je ta dva filma dala potem mojim zdajšnjim agentom na Gršu, se pravi Frank Vuliger in Greg Pedesin. In ona sta to videla in sta rekla, oh shit, tole je dober, mi bi pa tebe reprezental, kako se to reče po slovenski? Predstavljal, ja. Mi bi bili tvoji agenti. Se rekel, oh, super, ne. In prvi scenarij, ki so mi ga poslal, je bil Life in a Year, se pravi Leto življenja. In jaz preberem in si rečem, wow, čuje, pa, čem pa take scenarije dobival, tole pa super, ne. Zdaj, off the record, ne. Naslednjih 100 niso bili tako dobri, ne. Tako da sem imel srečo, da je ta prvi, ki sem ga dobil, je bil Leto življenja, bil je super, prebral sem in na konc scenarija sem zajokal in sem si rekel, še tole pa jaz moram režirati, tole bo fajn. Mislim, vsej scenarij ni bil popoln, ne, ampak je imel lep konc in za mene je to ena najbolj pomembnih stvari, ne. Se pravi, da sem začutil karakterje, začutil sem zgodbo in ne glede na to, da je ona imela veliko pomankljivosti, sem na konc potočil solzico, ne. In potem, potem sem seveda jaz napisal mojim agentom, kva bi jaz vse spremenil in oni so rekli, lej, če boš vse to naenkrat povedal, ni šans, da dobiš ne, tale da boš režiral to, ne. Zato, ker bojo se za glavo prijelo spet en Evropejc, ki hoče vse spremeniti, pa ki misli, da je vse za nič, ne. In celo dal so mi primer nekega češkega režiserja, ki se je srečal s Spielbergom in, ne, in Spielberg je bil, je hotel, da bi on režiral, ne, ta češki režiser, ampak je prišel ta tja, pa je rekel, to je vse za en kurc, to je vse za nič, to bi jaz vse spremenil in valjda ni dobil joba in zato se v Hollywoodu te agenti zelo bojijo evropskih režiserjev, ki mislijo, da so vsi taki. Ne. Ampak in so mi rekli, kjera je tista najbolj važna stvar, ki bi jo ti spremenil in kaj je za tebe najbolj pomemben. In sem rekel, da jaz bi res dodal ta road trip, vsej ljudje, ki bojo gledali, bojo videli, se pravi, da jo ta Darren, se pravi, Jaden Smith pelje to karo na road trip. No, in to sem predlagal in njim je bilo to všeč. Všeč so jim bili moji filmi, ker so tudi videli Planet samskih pa pisma svetemu Nikolaju in so rekli, okej. In sem se srečal z scenaristi in potem smo scenaristi 2 leta na novo pisali scenarij, da je potem rato na konc tak, da je meni bil všeč, njim všeč, producentom všeč, da je bil vsem všeč. In valjda sem seveda prvo smo delali na tem road tripu, ampak potem sem pohinal čisto vse, kar sem hotel spremeniti, povedal in na koncu smo v bistvu smo naredili točno tako, kot sem si jaz zamislil. Poleg tega road tripa, ta del romantike, ki je v filmu Vrtnice, ko pride prvič do nje, pa to je to. Ja, je to bilo v osnovi ali si ti kaj tega potenciral? Jaz itak mislim, da jaz ne delam romantičnih komedij, sam da delam dramedij. Se pravi, komedijo, dramat, kaj pa je zem, ko bi se to po slovensko rekel? Dramsko komedijo, komično dramo. Ja. Samo, če ti rečeš, da z tak film naredil, ga bi ne ošel gledati. Zato se moji filmi in imenujejo romantična komedija, ne? Mislim, žanr romantične komedije. In vem to zato, ker ko sem pisma svetemu Nikolaju spremenil, ne? Tako, kot sem jaz hotel scenarij spremenil, je šef tega, poljske televizije TVN, rekel, da tega to zdaj oni ne morejo, to je zdaj drama, kako bojo zdaj oni to, ker da sem spremenil žanr, ne, in sem rekel, lej, se ni važen, kakšen je žanr, važen je, kako vi to pojst promovirate, ne, če vi rečete, da je romantična komedija, bo to romantična komedija in zdaj vsi to govorijo, da je romantična komedija, ne, ampak v bistvu so dramedi in zato ni velik skok od teh mojih prejšnjih filmov na tega, je zabaven je prvo polovico, pa parata zelo resen, tako kot oba moja prejšnja filma. Ne. Torej, Leto življenja lahko rečemo, da je ljubezenska ali pa romantična drama, če bi ga definirala. Ja, recimo, z elementi komedije.
Okay, skok žanra praviš ni tako velik, je pa vseeno preskok morda to, da si dobil prvo priložnost delati z velikimi imeni in v Hollywoodu v osnovi. A je kakšna razlika oziroma kakšni so bili tvoji občutki? Je bilo kaj strahu, kaj nelagodja? Jaz imam strah, ni važen, kje snemam. Se pravi, ni važen, kaj snemam. Če je reklama, spot, film, ni važen. Jaz bom zmer imel tremo in strah. In to je dobra stvar, zato ker to pomeni, da I care. Da ti je mar. Da mi je mar, ja. Da mi ni vsen. Ne, v trenutku, ko mi ne bo strah, mi bo vsen in to ne bo dobro za kar koli že delam. Ne. Tako da mene je zmer strah. Seveda je pa to, da snimam v Hollywoodu z Jadenom Smithom, Cara Delevingne, Nia Long, Cuba Gooding Jr. in da za mano sedi Will Smith, največja zvezda Hollywooda ever. Seveda sem se usrol, ne, kar direkt povem. To je, mislim, ne. In včasih sem poje kar vzel unta malo monitor in sem šel raj kam drugam, da nisem bil zraven, da sem se lahko sprostil. Ne. Ampak potem, recimo, zgodba, ne, potem, ko smo napisali scenarij, najdali igravce in smo imeli prvi ta branje scenarija, z vsemi igravci in takrat sem prvič tudi srečal Will Smitha, ne, in jaz. Priješ tja in tam so vsi, ne, tam je Cara, Jaden. Jadena sem že prej srečal, ampak Cara, ne, Cuba Gooding, vsi so tam. In pa priješ je Will Smith in tep je, in ti se možeš zdaj delati, kao, da je tep je to navaden tork. To je, ono, vse je normalen, kao. Pa da si ti šef. Ja, kao, normalen je, ne. Normalen je, da sem jaz zdaj kle v tem prostoru s temi vsemi ljudmi, a v bistvu znotraj, oh, shit, Will Smith sedi tri stole stran, ne, in pa sem mogel predstaviti, mogel sem povedati pač svojo vizijo. Ja, vse to. Uh-huh. Ampak jaz sem svojo vizijo itak kar posnel, ne. Jaz sem naredil sizzle trailer, plus naredil sem en tak video spot, kako bo to vse izgledal. In oni so to gledali, vsi aplaus in je bilo že lažji. Pač tri fore sem povedal, da sem jih nasmejal in pa smo brali scenarij. In ko smo brali scenarij, proti koncu so spet vsi skrivali solze, kao, vse ne jokam, ampak Will Smith njega pa boli, ne, on se pa kar zjokal. In pa jaz to gledam in se rekel, ok, he likes it, vse bo v redu, všeč mu je, dober bo, ne, in to. Ampak, po tem sestanku, ne, mislim, po tem branju scenarija, smo imeli pa sestank z Willem Smithom in z celo ekipo, ne, in zdaj jaz sem toliko strasten človek, ne, da si pozabil na vse napotke, ki si ti jih je dala agentka, da ne smeš. Ja, jaz sem tako strasten človek, da sem kar lepo pozabil, da je to zdaj Will Smith. In jaz se zmer borim za svoj projekt, ni važen s kom. Ne, in če verjamem v neki, bom se do konca boril. No, in pač 10 minut v tem sestanku, mislim, 10 minut potem, ko se je začel sestank, sem jaz že strastno debatiral z Willem Smithom. Ne? In, ampak ne tako, strastno debatiral, čist so spoštovanjem in vse to, ne? Ker pa sem pač iz vzhodne Evrope in ker nimam glih popolnega ameriškega naglasa, izgovorjave, je pa iz druge strani izgledal, kada se derem na Will Smitha. Ne? In potem še s tem naglasom, kada se nek ruski general dere na njega. Ne? No, se ni važno, po sestanku mene producent, s katerim sem delal na vsak dan, mi je poklical in rekel, shit, ne. Will Smith je mislil, da ga ni slišal. Ne? Ampak na srečo sem jaz že takoj, ko sem prišel dan, začel pisati obnovo sestanka. Aha. In sem napisal, prej je on spoh mene poklical, jaz sem imel že 10 strani obnove, kaj on rekel, kaj sem, kako bi lahko to rešil. In me je on poklical in rekel, jelej, Will Smith mislil, da ga ni slišal. Sem rekel, lej, ti mi je zdaj poslal 10 strani obnove iz tega sestanka. In poje on to prebere in bo videl, da sem ga slišal. Ne? In je on prebral in je videl, da sem ga slišal. Plus tega, seveda, si ti kot producent želiš, da nekdo režira, ki je strastno zaljubljen v ta projekt in se bori za ta projekt, ne? Ker bo to le njegov sin tam igral in niso hotel enega, ki bo sam, kako se temu reče, delavc. Delo opravo. Delo opravo, ja.
Med producenti sta Will, to se pravi njegov oče, in njegova Jade in pa še svak Willov, ja, ne? Ja. Teda dejansko so se kaj utikali oziroma so te kaj mogoče nakazali, kakšne želje, kaj bi želeli? Ja, ne, se pravim, ja, so ti pustili kreativno? Jaz sem imel producenta, s katerim sem delal vsak dan, to je bil Clarence Hammond. Njegov šef je Willov svak, se pravi Caleb Pinkett. Uh-huh. Potem executive producerja, ne, sta pa Will Smith in pa Jada Pinkett Smith, se pravi mama pa foter. Ne, oni se niso... Jaz sem bil v šoku, kako... Jaz sem mislil tako, kao vsi v Sloveniji pa v celi Evropi mislijo, da Amerik je pa imajo režiseri težko. Uh-huh. Ne, jaz sem bil v šoku. Kot prvo, režiser je tam res poštovan. Poleg tega si sem takoj bil v, so me takoj učlanil v sindikat režiserjev. Uh-huh. In ko si enkrat v sindikatu režiserjev, te ščitijo tako, ko ne ščitijo, no, to, jaz sem rekel, res, a vse to dobim, pa vse to, producent ne sme v montažo 10 tednov, ne seri. Se pravi, 10 tednov producent v Ameriki spoh ne sme v montažo. Se pravi, ti lahko zmontiraš film, ki si ga zamislil, potem pa oni pridajo in ti tudi še tudi takrat ne smejo kar spremeniti filma, ampak ti morajo dati opcijo, da tvoj film predstaviš na test screeningu, se pravi poskusnem screeningu, poskusni projekciji, pred minimum 100 ljudi in tako ti dajo možnost, da zmontiraš svoj film in da dokažeš, da to, kar si zmontiral, je dober. Ne? To je vedno bilo tako ali to se je v zadnjem času spremenilo? Vedno. Slišimo zgodbice, kako vse režiserje so prikrajšani, kakim so... To, te zgodbe, to je klobasa. Ne drži. Okay. Mislim, seveda, če bi film bil zanad zmontiran na konc po teh 10 tednih in če bi dobil slabo oceno na testnem screeningu, bi ga spremenili. To je, potem imajo pa oni možnost vse narediti, kar hočejo. Ne? Sam fora je, da v Evropi se ti pa producent lahko že uvali po prvem tednu, drugem in začne, spoh še nis naredil to, kar hočeš, bojo oni že spreminjali. Ne? Tako da recimo, ko se reče decision, odločitev ni bila sprejeta. Odločitev ni bila sprejeta brez mene. Vse so, seveda, so povedali kdaj, ko so hoteli neki tako orang. Ne? Uh-huh. Ampak na konc koncev so to tako sposobni ljudje, te producenti, da so imeli včasih boljše ideje, kot jaz. Ne? Uh-huh. In jaz sem se po evropsko že takoj hotel skregati, pa sem pa pomislil, sem rekel, čak, se to pa dobra ideja, super, ne? Dajmo to narediti. Ne? Tako da je pa res, da poj na konc, ko so ratale stvari malo bolj živčne, ne? Ker so se tako bal, kaj bo šef studija rekel, kaj to, sem pa rekel, ne, mojo verzijo bomo testirali na test screeningu in potem lahko pa naredimo, kar hočemo. Ne? In test screening je uspel, skoraj 100% na... Ja, se pravi, 300 ljudi v Long Beachu, se pravi, to so normalni ljudje, ki hodijo v kino, je prišlo gledati in, mislim, zgodba je bila taka, ne, šef studija pa Will Smith se nista glih najbolj razumela, ne, in zato je bilo veliko trenja. Ja, trenja. In ko je šef studija videl film, je rekel, jaz bom to dal v kina samo, če bo ocena več kot 90. Hotel je nam povedati, da ne bo dal tega v kino, ker ni šans, da bo več. On je mislil, da ni šans, da bo ocena več kot 90. Se pravi, in zato so potem vsi ratali živčni. Will Smith, vsi so ratali živčni. Mora biti najboljši film in so hotel začeti premontirati, ker so se... Strah je najslabš, ne? V strahu so začeli hotel začeti vse, da bojo vse premontirali in so rekel, lej. Ne se namo, klele, tale verzija bo šla na screening, na testno projekcijo, no in je šla. Seveda so mi zagrozili, stanče pa ne bo tako, ka more biti, bomo pa vse spremenili, sem rekel, lej, jaz verjamem, zato ker sem že sam pred uradno testno projekcijo sem že sam 10-krat naredil te screening in sem točno vedel, kakšen film sem naredil, točno sem vedel, da bo cena okolo 88, nisem vedel, da bo poj 93, ne. No in potem smo naredili ta screening, ocena je bila 93/100, in smešan je to, ne, da je taj rekel, da ga taj blefiral, ne, je rekel, da če bo več kot 90, ga ne bo dal v kino, ampak ni vedel, da jaz delam filme, ki so ljudem všeč in da je bilo poje na konc 93/100. Ampak vseeno je nekaj časa trajalo, da je film prišel v kino, ne? Ja, posneli ste ga kdaj? Zato, ker se poje, posneli smo ga 2017, končali smo ga decembra 2017, No in potem so se začeli, ta film je imel vse možne hollywoodske probleme, kar jih je lahko imel, vse v enem. Ne? In
Super, zato ker sem se vse naučil o Hollywoodu s tem enim filmom. Tako, vse. Ne? Kako je to, če se egoti tam začnejo kregati, ne? Ker Will Smith je le... Persona. To je ne, ego, šef studija, še večji ego. Ne? In ona, ki ste se kregala, je zgledala, kot da je ta otrok v ločitvenem postopku. Ne? A veš, ti, kdo bo zdaj imel te, to? Ne? In seveda, on je rekel, da ga ne bo dal kin, če ne bo več kot 90, ampak potem pa začel zmišljevati druge neke izgovore. Odzad je bila cela igra, če bo Will igral Bad Boys ali ne bo igral Bad Boys, ker takrat ni hotel igrati v Bad Boys in je bil šef studija jezen in potem nam ni hotel tega filma dati. Izsiljevanje nekaj. Ja, ne, ampak ne. Tako zabavna igrica. Meni je bilo to zabaven gledati. Ne. In potem smo recimo, je Paramount hotel kupiti film in je šef studija ni šans njemu pa Colan predal, zato ker sta šef Paramounta pa šef Columbia Pictures sta nekot skup delala na Foxu in je ta šef Paramounta, tega našega šefa, po moje nekaj odpustil ali kva. In se pravi, in potem je neka tretja firma hotela kupiti, je bankrotirala vmes. Potem smo imeli dva primera Me Too, ne? Cuba Gooding, Chris D'Elia, oba sta imela preveč rada bejbe. Na koncu še korona, vse je možen, ne? Ampak ena stvar se pa ni spremenila. Kadarkoli smo film pokazali ljudem, so ljudje jokali, je bil ljudem film všeč in tako kot dobro vino se zgleda ne stara. In tudi po treh letih še zmer ljudje imajo iste reakcije na film kot 2017. Če se malo dotakneva snemanja. Jaden je bil verjetno glavna zvezda oziroma pač nek fokus že zaradi vsega ozadja, ki so ga omenila, je imel kakšne posebne privilegije. Kakšna je bila tvoja izkušnja z njim? Ne, se pravim, scenarij je že v osnovi bil napisan za Jadena. Ne? Uh-huh. Oni so se odločili, dajmo narediti ljubezensko teenage zgodbo za Jaden Smitha. Ne? In potem so različni scenaristi prišli in so pičali njihove ideje. In oni so izbrali to idejo od Jeffa in Willa in potem so napisali scenarij. Ne? Potem sem jaz prišel, smo to prepisali, tako smo rekli in poj rato scenarij tako je. Potem smo pa rabili Izabel, se pravi glavno žensko vlogo in tukaj smo potem šli čez vse te mlade igralke v Hollywoodu. Tu si imel ti že tudi prste zraven zemlja roko pri izdelanju. Ja, ja, vse, to smo že vse skup delali. Smo imeli castinge, srečanje s temi igralkami in vse to. Potem je pa moj asistent rekel Mitja Jan Belcel, ki ga boste tudi malo spoznali, ker sem ravno kar produciral njegov prvi celovečer za Netflix, bo išel konec decembra. V glavnem, moj asistent, Jan Belcel, je rekel, ne, Cara Delevingne bi bila perfect za ta film. Ne? In jaz, zdaj mi je sram priznati, sem rekel, jaz pa ne vem, kdo to je Cara Delevingne. In on men, ja, dej, poglej, telih filmih je igrala. In jaz pogledam te filme in meni ona ni bila v teh filmih ne vem kaj, ne. In on je rekel, ja, to zato, ker jo ne znajo dovolj dobro izkoristiti. In potem sem začel googlati in sem na YouTubeu najdel film 10 najbolj smešnih prizorov s Cara Delevingne. In to ni samo en filmček, teh je tam 30. Ne? In sem celo noč gledal te njene 10 most funniest moments, veš, in sem šel down the YouTube rabbit hole, ne vem, ko se temu reče. Ne? In celo noč gledal in umiral od smeha in se rekel, pismo, ona ima pa vrhunsko energijo, smešna je, zabavna je, igra kitaro, igra bobne, beatboxa, repa, smešna, street smart, ono, perfect, res. In sem si rekel, pa kako ljudje niso tega izkoristili v filmih. In po moje so jo ljudje poznali kot tako in so se bali, da to ne bo zgledalo fajn na filmu, da so jo v vsakmu filmu nazaj držali. Ne? Yeah. Kao, dej, da ne boš taka Cara, kakor si, ne? In bod bolj. Ne, jaz sem pa rekel, ne, jaz pa hočem točno to energijo, tako crazy, veselo, eksplozivno, ADHD, ne vem, ko se to pri nas reče. Ne, pač tako in pač to noč sem se zaljubil v mojo Izabel in od tistega trenutka dalje ni bilo šanse, da bi kdo drug to igral kot ona. Producenti so se strinjali, potem smo njej poslali scenarij in na srečo je ona bila istih občutkov in je rekla, da ni šansa, da kdo drug v tem igra in da bo naredila vse, da bo igrala to. Tako se bom obrila glavo, ni problem. In tako. Edina stvar, ki je mene skrbela, je to, da je ona
4-5 let starejša od Jaden Smitha in sem rekel, in sem njej rekel, da na avto je spadal, da už ti njegova starejša sestra. Ne? Da uspad, tako kao, ne? To mora biti ljubezen. Ne? In ona si to tako srcu vzela, da se je spremenila v tinejdžerko. In to sem, spoh nisem dojel, da je to nek tak method acting ali Stanislavski, jaz na enkva je naredila, ampak zadnji dan snemanja, ko je ona bila že konc in smo mi še tam snemali, in je ona prišla potem iz svojega te prikolce in je začela spet govoriti kot Cara Delevingne, se pravi, z angleškim naglasom in tako kot bolj odrasla oseba. Se je okupazil. Spoh nisem dojel, kdo to je, se je rekel, kdo si ti, pa kaj si naredila z našo Izabel, ne, dej, where's Cara that I know? Mogoče čisto vprašanje v Evropi, ne vem, ali je drugače ali ni, ker se igralci, režiserji, Kara ti je bila zelo blizu, ste se družili tudi po snemanju, privat, ali je to strictly profesionalno? Ne, mislim, to, oni so tako malo z drugega sveta. Ne? Okay. Tako da smo, ene parkrat smo šli malo žurat, pa tako da smo se družili, sam to je za mene kar en malo drug svet. Ne? Fora je, da je bilo to, ona da sta tako, tako sta fajn človeka. Ne? Cele dneve na snemanjih smo se smejali, muska je bila, to je bilo toliko ene energije, ona da ima ta toliko energije, ona da sta se že odprej poznala, tako da je med njima je bilo, zato ker je ona, Fotter je igral, Will Smith je igral v Suicide Squad in Ona je tam imela tudi. Ona je tudi tam igrala in potem in Jaden je verjetno prišel danes in so se poznali, ne, in poznajo se prek Kardashians, so vsi friendi tam, ne, Bieber, to je ta grupa ljudi, ne, in ampak fora je to, da to niso, one da nista bila zvezdnika. Jaden je tako lepo vzgojen od fotra, da on je vedel, da je prvi na listi, ne? Se pravi call sheet. Se pravi, vse okoli njega se vrti. Je, on je number one, yeah. Ne, kar se igralcev tiče. Yeah. Ne? Ni več Will Smith nad njim. Yeah. Ne? V vseh filmih je bil ponovat Will Smith nad njim. Zdaj, prvič, da je bil on number Svobojen one. Svobojen tega. In da se mora tako obnašati. In Fotter mu je razložil, ti se moraš obnašati, ti moraš biti odgovoren, ti moraš biti prvi tam, zadan tam. Ne? In on je to si jih srce vzel in je bil mega profesionalec. Plus, skozi je skrbel za to, da je bila Kara zadovoljna. Ne on, če Kara nekaj ni bilo všeč, je probal narediti, da bi bilo njej všeč. To je bilo on je res obziren človek, ne? In dobro vzgojen. In kje sem jaz to dojel, da je on tako dobro vzgojen, ne? Ko smo snemali sceno v bolnici in v bolnici njegova filmska mama, Nia Long, se pravi, kriči na njega. Ne? Mislim, Jadenu se tam zmeša, Darinu se tam zmeša, dobi neko slabo novico in ne more več zdržati in se mu zmeša in mama ga proba umiriti. Ne? In mama mu reče, stop it, ne? Kao, ustav se. Ne? In zdaj, Jaden je tako dobro vzgojen, da ko mu starejša oseba, da je frizlo. starejša oseba od njega, ki pa celo igra njegovo mamo, reče, da se ustavil, se on v sekundi ustavil, kar padel iz role ven in se ustavil. In jaz gledam, what happened? Ne, se ve, kaj je v scenariju. Ne. Ampak on je tako sprogramiran, da spoštuje starejše osebe, da neko spoštovanje do ljudima, da mu je bilo res težko zaigrati, da reče mami, ne bom se ostal, jaz sem kriv, vsi ste krivi, vse je narobe. Ne. In jaz sem mogel je trikrat razložiti, se rekel, lej, ok, I get it, real life, ampak v filmu, to je trenutek, ko se ti moraš upreti vsem in vsem in vse poslati nekam. Ne. Zato, ker se ti je strlo srce, ti tukaj dojameš, da boš to, kar najbolj ljubiš v tem trenutku, boš izgubil. In noben te ne more ostaviti, nobena mama, noben. Ne. In, ampak potem mu je enkrat ratal in ta scena je zdaj, mislim, in ta take je zdaj v filmu in to je moj najljubši trenutek v filmu in tam večino ljudi prvič zajoka in ko Jaden ima svoj breakdown, ne, ko se ti mu reče spet po slovenski. Morda za konec, samo še, omenila se dva glavna igralca, Karo pa Jadena, bi omenila še Ježka, namreč Ježek je zelo ljubka stvarca, ki bo mar se komu, ne vem, ali solze ali smeh na obraz pritisnil. Tvoja ideja, je bilo to že v scenariju? To je bilo v scenariju. Ne, v scenariju je bil Porcupine, ne vem, ko se ti mu reče. Unka strela... Dihur? Ne, tudi ima igle, sam, ki se prestraš ustreli te igle, ne vem, ko se to... Ja, malo večji je od Ježa, ja. Kako? Ježovec. Evo, Ježovec. Okay. V glavnem,
Ne, in pa smo rekli, da to je nevaren, ker če so prestrašili, ker tam Jaden v brez strelu, ne, in smo ježa, ne, in zdaj jež ne posluša. Ne? Ne, zmer zdaj rečem, da so, a veš tam na koncu, ki imajo nobena žival, ni utrpela, to smo lagali, ki trije ježi so umrli, da smo to vse posneli. Šala, noben jež ni umrl. Ampak tako sem že na par screeningih rekel in pa so ljudje skoraj začeli jokati. Sem rekel, ne, no, šala. I'm from Europe, it's a joke. No in glavnem, jež te ne posluša. Ne? Ta prva stvar, kar naredi, on gre v kepo. Ne? Ko se prestraši v kepo in zdaj ni več tiste njegove face. Ne? In kako ga zdaj iz te kepe ven vzeti, ne? Da bo... In ta tip, ki trenira te ježe, ima sistem, da ga da v vodo. Ne? In zdaj vodo se pa jež boji, ne? In se odpre, ne? In začne, ne? In pa je hiter, in hiter tega daš človeku v roke in pa je vse ok, ker ni več prestrašen, ker ni vode. Ne? So zdaj drug problem, da Jaden se pa totalno bal tega ježa. Ne? So bil jež, manj bal Jadena, kakor Jaden ježa. Ne? In pa je vsako sceno, ki je snemal, je on bil tako lesen, šet, jež, ja imam v roki in to ni bilo dobro. Ne? In pa smo mogli narediti fake ježa iz lesa. No, in v bistvu v enih scenah je les, iz lesa jež, ne, in da je on lahko normalen igral. Ampak najboljša scena s tem ježom je bila pa na poroki, ne, ko on... Ko prinese prsta. Prinese prsta. Ne. In zdaj, jaz sem rekel mojemu asistentu, sem rekel, ker nisem imel časa, dej pej tja, pa ga naštimej, da v to naredil. Ne. In mu ni ratal. Potem sem prišel tja in sem rekel, šet, kva pa zdaj, kako pa to res nares? Ne. Zato, ker ješ ne gre tja, ko mu rečeš pej tja. Tu če mu daš hrano. Okay, nič, ne. Sam potem se spomnil, kaj ješ ne mara? Vode, ne? In sem rekel, dajte mi prinesti tun, kva je že? Šprica. Šprica za rože, a veš. In pa sem ganjal tega ježa, se šprico za njemu, ne? In je šel, kamarkol sem hotel, je šel, kjer se pač vode boji, ne? Kak je pa na koncu ratal tisti prizor, ko zgleda, kot da je dialog med Jadenom pa med ježem, ko pravi, greva na pot in potem ježek skrije? Ja, pač snemaš 2 ure ježa, in upaš, da okej naredil. Ne? In težiš mu, ne? A veš, kao, prestrašaš ga, da se skrije, pa se je v redu prit ven. Ne? Pa pogleda. Ja. Tako da ješ je bil cool, ja. Znovo ljubezensko zgodbo, zasluge pa predvsem da, tebe. Ne? Ko se reče, fakt, po polsku sem hotel reči, zaprašam, vabim ha v gledu. No? Potem pa napište na social media, kako se vam je zdel. Ne? Ok, hvala. Hvala.